Gledalke in gledalci, prijazno pozdravljeni ob spremljanju torkovega VTV magazina iz studija VTV vaše televizije Velenje. Vabljeni v našo družbo, najprej preverimo napovednik. V Majerjevi vili v Šoštanju so podpisali pogodbo za izgradnjo in dozidavo glasbene šole Šoštanj. Gre za rekonstrukcijo in dozidavo obstoječe glasbene šole v Šoštanju. Skupna neto uporabna površina novega objekta bo 1445 kvadratnih metrov. Od tega približno polovica predstavlja rekonstrukcijo in drugo polovico predstavlja dozidava. To je največja investicija občine Šoštanj v letošnjem letu. Vrednost samega projekta ste že itak slišali, to je 2 milijona 559 tisoč evrov. Moram povedati pri tem, da smo z zadnjim rebalansom zagotovili ta sredstva. Poleg tega pa smo dobili tudi 186 tisoč evrov od ekosklada. Občina Šoštanj je izvedla javno naročilo, na katerega se je kot edini ponudnik prijavilo podjetje Esoteh iz Velenja. Najbolj smo veseli naročil in poslov, ki jih dobivamo doma. V Esotehu smo se zadnja leta precej ukvarjali za tujimi trgi, resnici na ljubo. Ni bilo mnogo izzivov v domačem okolju in imamo ta trenutek podpisane pogodbe tako rekoč po vseh državah Zahodnega Balkana, tudi v Ukrajini in današnji podpis smatramo kot krono dogajanja v zadnjih mesecih. Izjemno smo veseli, tudi zato, ker imamo z občino Šoštanj izjemno dobro sodelovanje, poznamo se, praksa in izkušnje kažejo same pozitivne rezultate, zato se v tem trenutku še enkrat zahvaljujem županu in vsem, ki so pripomogli k današnjemu podpisu pogodbe. Nove glasbene šole v Šoštanju se še posebej veselijo vsi tisti, ki bodo te prostore uporabljali. Prostorska stiska je res precejšna, kar dokazuje tudi to, da kar nekaj učencev iz Šoštanja mora obiskovati pouk tako individualnega kot skupinskega pouka v Velenju. Gostujemo tudi v bivšem vrtcu, skratka kar na nekaj lokacijah po Šoštanju in z prizidkom oziroma z dograditvijo nove šole bo ta prostorska stiska zagotovo rešena, pridobimo pa kar 10 novih učilnic. Z deli na objektu glasbene šole bodo pričeli 1. junija. Za gradbene objekte je rok relativno kratek, vendar smo se že v pripravljalni fazi in v fazi oddaje ponudbe organizirali za vse faze gradnje. Ne nazadnje imamo partnerja iz lokalnega okolja, družbo Andrejc, tako da projekt ocenjujemo kot izvedljiv v okviru pogodbe. Vse bomo storili za to, da bo zgrajena glasbena šola v pogodbenem roku. Začenjamo s tehnološko pripravo, prav gotovo pa pričakujemo tudi kakšno težavico, ki smo jo doslej vedno znali rešiti v korist vseh upletenih na projektu. Občina Šoštanj je za zaključek letošnjega in za prihodnje šolsko leto uporabnikom zagotovila nadomestne prostore. In med tem časom, ko se bo gradilo ta glasbena šola, smo poskrbeli, da bodo učenci glasbene šole lahko nemoteno se učili, vadili v prostorih osnovne šole Karla Destovnika Kajuha Šoštanj, potem nekaj jih bo tu v Vili Majer in nekaj jih bo tudi tu v starem vrtcu Barki, tam na Stari banki. No, kar se pa tiče ostalih, mešani pevski zbor bo vadil v prostorih kulturnega doma, dočim pa Zarja, godbana pihala, pa bo vadila v domu krajanov v Topolšici. Projekt za rekonstrukcijo in dozidavo nove glasbene šole je izdelalo podjetje Modular Arhitekti iz Ljubljane. Gre za isto skupino, ki je zasnovala tudi Šoštanjski vrtec.
Temeljni kamen za novo glasbeno šolo bodo položili prihodnji torek, 29. maja. V petek so Žalec obiskali tuji veleposlaniki v Republiki Sloveniji. Gostil jih je župan Janko Kos, sodelavci. V Žalcu so v okviru mednarodnega sodelovanja ponovno pripravili dogodek Dan ambasadorjev in častnih konzulov s sedežem v Sloveniji. Gostimo predstavnike 9 veleposlaništev, večina so tukaj veleposlanice so iz Madžarske, Češke, namestnik veleposlanika Združenih držav Amerike, tukaj je veleposlanik Irske, iz Gruzije veleposlanica, veliko jih je pomembnih ljudi, ki se zanimajo v naši lepi Sloveniji, fascinirala jih je ta zelena dolina, zanimajo se v naših gospodarstvo, katera podjetja so tukaj, ugotavljajo, da z nekaterim podjetjem že sodelujejo. Zdaj smo šli v eno tako lokacijo na kosilo, ki jih je fascinira, sprašujejo, če lahko imajo tudi oni tu kakšno poslovno srečanje ali kakšen sprejem za njihovo veleposlaništvo, seveda vse možno. Nekateri bodo organizirali še obiske v tej naši dolini, v naši občini, ponudili smo jim vso podporo. Vprašal sem jih, zakaj ste se odločili pa prišli sem. So rekel, zato, ker ste nekaj posebnega, zato, ker imate ta hmel, ker ste tako ponosni na njega, ker imate to fontano, ker se nam je zdela vredna ugleda in zato sem prihajajo. In danes tako letijo te vizitke, ki si jih izmenjujemo, tudi oni med sabo klepeče veleposlaniki danes, da se bo tule na tem prostoru še nekaj dogajalo. Mi smo prej individualno sprejemali veleposlanike, se trudili za vsakega posebej, zdaj so nam pa sami predlagali, naredite enkrat sprejem za več veleposlanikov skupaj in danes tako velika skupina zopet, ampak mislim, da zdaj srečanje ni zadnjo, je nekaj veleposlaništev, ki pravijo, da nas bo zaprosili za obisk. Plezalna stena im je zelo interesantna, od ene veleposlanice hčerka je vneta plezalka in organizirali bomo ogled plezalne stene kot tečnik, srečanje o plezalni steni in še kup takih stvari. Danes nam ideje kar letijo. Gostje so si ogledali Ekomuzej hmeljarstva in pivovarstva Slovenije, Dvorec Novo Celje in jedro Žalca. Delegacija diplomatov iz 10 držav širom sveta je prišla, da si ogleda naše znamenitosti in da nekako poskušamo z njimi vzpostaviti kontakt za sodelovanje na področju turizma. Se pravi, da tudi se preko njih širi glas o prepoznavnosti Žalca kot takšnega, njenih turističnih znamenitosti in morda tudi kakšnih gospodarskih sodelovanj. Gostje so svoj obisk v Žalcu zaključili z ogledom fontane piv zeleno zlato in bili nad videnim navdušeni. Festival Velenje v tem letu obeležuje 10. obletnico delovanja. Desetletje delovanja bodo obeležili z 10 različnimi dogodki. Prva v nizu prireditev, s katerimi bo Festival Velenje obeležil 10 delovanja, so bile zgodbe neke hiše. Z njimi so se spomnili uspešnih let in najodmevnejših dogodkov, ki so jih prehodili od leta 2008. Ko smo preštevali prireditve, smo gotovili, da smo v teh 10 letih pripravili 10 000 dogodkov in zabeležili skoraj 2 milijona obiskovalcev. In čas je kar razmišljam, kako smo sploh uspeli to stlačiti v 10 let, ampak uspelo nam je in se seveda zelo vesela in ponosna. Vse smo v bistvu s festivalom začeli leta 2008 in vztrajamo in lepo delamo še zdaj. Vsaka prireditev je za organizatorja nekaj posebnega, jih je pa nekaj, ki ostanejo v spominu zavedno. Jaz nikoli ne bom pozabila Čarovnika Zoza, naše prve produkcije, ki smo jo pripravili. Zelo, zelo posebna je bila zame tudi ena prireditev Centra za vzgojo in izobraževanje. Tam so v bistvu otroci na vozičkih naredili en tako čudovit ples, samo valove so lahko z rokami uprizarjali in to je zagotovo trenutek, ki ga jaz vedno vidim na tem odru. Seveda pa tudi kar nekaj neprijetnih, stresnih, ko zapiska vsak zvočnik, ko ne dela kakšna stvar, ampak hvala Bogu, no je veliko, veliko lepših in prijetnejših. S prireditvijo zgodbe neke hiše so želeli pokazati, da so festival ljudje, ki za vsemi dogodki stojijo.
Zato se bomo sprehodili skozi izjave naših sodelavcev, pokazali nekaj ključnih trenutkov, no predvsem pa si želim, da se bomo po dogodku še tudi dobro zabavali in se seveda spomnili vsega lepega, kar je bilo v teh 10 letih. Sicer pa so se v Festivalu Velenje odločili, da bodo 10 let delovanja obeležili z 10 različnimi dogodki ob petkih zvečer. Morda vsi niti ne vedo, ampak od lanskega leta pod nas vodi tudi galerija, naš je kino, torej lastna produkcija. Pokazali bomo delčke kulturne vzgoje, no konec praznovanja pa zaključili s 3 večjimi koncerti, med njimi bodo tu Vlado Kreslin, pa Jinxi, Koala Voice, tako da in potem tudi kar nekako stopili že v poletno kulturo poletje in verjamem, da bo prijetno. Zgodbe Festivala Velenje so ustvarja 22 redno zaposlenih in želimo jim še veliko dobrih in uspešnih kulturnih dogodkov. Na Frankolovem so se v petek na poseben način poklonili vsem dosedanjim prejemnikom zlatih občinskih grbov občine Vojnik. Željo, da bi na Frankolovem v trajen spomin zapisali prejemnike zlatih grbov občine Vojnik, so za vsakega posadili drevo in ob drevo postavili tudi obeležje z imenom in priimkom zlatega občinskega nagrajenca. To so ljudje, ki so v kraju pustili močen pečat in jaz mislim, da je prav, da njihova imena nekako so ljudem tudi bolj vidna, ne samo, da jih imamo v nekih kronikah pa na sliki na steni v občini, ampak da jih ljudje srečujejo tudi preko sprehoda v parku in se mi zdi, da je to ena taka primerna zahvala za njihovo delo, ki ga so vložili v to, da kraj je takšen kot je. Ideja o zasaditvi dreves za vse zlate nagrajence občine Vojnik je dozorela pred 1 letom. Prvič smo to naredili v Novi cerkvi, ki smo obeležili pač pri šoli z zasaditvijo novih dreves. Potem smo pa nadaljevali to zadevo v Vojniku lansko leto, ker smo postavili pri cerkvi en nov park in smo tam naredili, zdaj pa pravzaprav to dokončujemo nekako še v Frankolovem, tako da bo vsak zlati nagrajenec, ki je bil nagrajen do sedaj, imel drevo, ob katerem bo stalo obeležje in njegovo ime, ki bo spominjalo na njegovo delo. Dogodek so polepšali še osnovnošolci s prijetnim kulturnim programom in vsi zlati nagrajenci so bili ob dogodku vidno ganjeni. Mislim, da zelo lepo, da se spominjajo za nas, da smo nekaj nadeli v življenju. Ne? In to je še za naprej lep dogodek, še za druge, da se bo spominjalo še naprej za druge. Ne? Zahvaljujem se občini in gospodu županu, da nekje ovekovočijo ta dogodek, na katerega smo vsi ponosni. Človek bi mislil, da ko dobiš enkrat eno tako visoko priznanje, da je tvoje delo dokončano, ampak mi še z veseljem nadaljujemo. Jaz sploh na kulturnem področju delujem in še enkrat hvala lepa za ta dogodek, ki se ga bom vedno spominjal. Sem zelo počaščen, ker sem najmlajši med nagrajenci in tudi edini imigrant. Nisem Frankolčan poroda, ampak Ptujčan in to toliko večja čas, ne? Zaradi let in zaradi tega, da si od nekod prišel, pa da te kraj sprejel in prepoznal tvojo delo, tvoje žrtvovanje za skupno dobro. Tale dan mi zelo velik pomeni, res, ker sem vesel, najstarejši sem tukaj le in da še kaj toga doživim, res. Meni se tole lepa gesta je, meni se fajn zdi za skos, ne? Od takrat, ko sem priznanje dobil, to, da so ljudje vedeli, predvsem krajani, občina, da so to videli, da se nekaj naredil za kraj, za občino, za vse skupino, pa da sem kaj dobrega naredil ljudem. Kdor posadi drevo, misli na jutri in z rdečecvetnimi kostanji, ki so jih za zlate občinske nagrajence posadili v parku na Frankolovem, bo spomin na dobro, kar so naredili za kraj, ostal zavedno. Ob prazniku občine Vransko in prvem svetovnem dnevu čebel so v petek dopoldne v vrtu osnovne šole Vransko Tabor odprli nov učni čebelnjak.
V petek so se učenci in gostje, med katerimi je bil podpredsednik Čebelarske zveze Slovenije Janez Vencel, zbrali ob šolskem vrtu, da bi tudi uradno odprli nov učni čebelnjak. Pobudo zanj so dali člani Čebelarskega krožka, ki na tamkajšnji šoli deluje že drugo leto. Učimo se pač o življenju čebelo, smo tudi na prostem delamo, tam imamo učni čebelnjak in to je bil sam panj. Tule je pa naš najnovejši dosežek čebelnjak. No. Na zunanje zgleda velik, noter bo pa sorazmerno malo čebeljih družin. Namreč zaradi tega, ker ni namen pridobivanja medu, namen je seznanitev otrok podmladka z čebelarstvom. V samem prostoru je ogromna učilnica, kjer bo lahko veliko mladih spoznalo, ogledalo, tudi praktično poskusalo, kakšno je življenje čebel, kako se z njimi upravlja. Občina Vransko je za učni čebelnjak v proračunu zagotovila dobrih 4500 evrov. Za projekt pa so pridobili tudi več donatorjev. Zanimivo je bilo, kamor smo prišli, se pogajati za material, se pogajati za ceno, smo bili deležni donatorstva. Veliko stvari je bilo enostavno podarjeni. Sama izgradna je bila pa na plečih čebelarjev, skoraj izključno, nekaj malega pomagal tudi šolski hišnik. Opravljenih je bilo več kot 100 ur prostovoljnega dela. Zanimivo, ne? Na samem začetku me je zredno skrbilo, kako bo cela zadeva potekala, pa kot sem že prej omenil, smo čebelja družina, čebelarsko društvo, kot sama čebelja družina. Ko enkrat ena čebela najde pašo, pride domov, pove, kje je in potem sledijo vse ostale. Nosijo, dokler kaj je. Ne? Tukaj pa ni bilo treba nositi, ampak je bilo treba delati, dokler ni bilo gotovo. Čist gotovo še ni, notranost je treba še obiti pa opremiti. Vendarle čebelja družina je naseljena. Tako da čebelnjak že služi svojemu namenu. Učilnica na prostem pa ne bo namenjena samo čebelarskemu krožku. Mi smo izjemno veseli te pridobitve, kajti pouk v naravi, pouk na terenu da veliko boljše rezultate, kajti otroci izkušajo, preizkušajo res v naravnih okoljih, tako da verjamem, da bo tale učilnica dobrodošla ne samo čebelarskemu krožku, ampak tudi ostalim predmetom, ki se odvijajo v naravi. Take podpore in tako prizadevnega podmladka pa so seveda veseli tudi na Čebelarski zvezi Slovenije. Takšne učni čebelnjaki so zelo pomembni, saj mladina oziroma otroci, ki obiskujejo krožke, pa tudi mogoče širše, tu pridobivajo tako praktična znanja. Seveda ta čebelnjak, ki pa ima v notranjosti še učilnico, pa bodo si pridobili tudi tu teoretična znanja. Takši čebelnjaki so seveda dobrodošli in zadnja leta hvala vsem, ki pri tem kajkoli prispevajo, rasejo po Sloveniji, tako da jih je kar nekaj že in upam, da jih bo še več. V Sloveniji deluje že preko 170 čebelarskih krožkov in gotovo jih bo v prihodnosti še več. S prvim svetovnim dnevom čebel so namreč slovenski čebelari potrdili, da je Slovenija na tem področju svetovna velesila. Na osrednjem trgu v Šoštanju je potekala medena tržnica in festival petja in glasbe, ki so ga z občino Šoštanj pripravili čebelarska družina Ravne Šoštanj, društvo pokojencev Zavod za kulturo in turistično lepševalno društvo Šoštanj. Številni krajani so v Šoštanju z zanimanjem spremljali dogajanje na medeni tržnici in z užitkom prisluhnili zborovskemu petju na festivalu petja in glasbe. Dan pred prvim svetovnim dnevom čebel, ki ga bomo na pobudo Slovenije odslej praznovali 20. maja, so na občini Šoštanj poskrbeli, da so na medeni tržnici ljudje od blizu spoznali delo in ponudbo čebelarjev. Čebelari prihajajo predvsem iz okolice Šoštanja, imamo pa tudi tukaj terenskega svetovalca in naš čebelarski krožek. Ponujamo med nekako najbolj klasično, ponuja se potem cvetni prah, propolis, matični meček in pa vosek. Ponudba je bila zares pestra in bogata. Na eni od stojnic je domači umetnik predstavljal panjske končnice, poslikane deščice, ki zapirajo čebeli panj. Ta vrsta ljudske umetnosti je bila značilna za Slovenijo, čebelari pa so jih nameščali na svoje panje, da bi jih lažje ločevali med seboj. Tu je okrog 40 motivov. Tako da je zajeto vsa zgodovina vse slovenske šege,
od lovske do ribiške do pobožne, do vse zadeve so. Tudi zgodovina slovenstva, ne? Kak je Napoleon hodil po Sloveniji, pa kak so spali njihovi vojaki, pa slovenski kmeti so izibali, take šege so bile. Ne? Med številnimi občudovalci medenih izdelkov in čebeljih dobrot so bili tudi nekateri znani obrazi. Znameniti slovenski čebelar Anton Janša, začetnik modernega čebelarstva, eden najboljših poznavalcev čebel in akademski slikar, je bil celo daljni sorodnik Janeza Janše. No, vsi Slovenci smo si v sorodu, ne? Tako ali drugače. Smo v nekem daljnem sorodu. Nismo pa še natančno raziskali tega, ne? Ker ni bilo časa. Se pa strinjam glede čebel. Ne? Tudi naši družini so bili vedno čebelari. Zdaj pa sploh, ko tast in tašča skrbita za kar nekaj panjev, ne, smo zelo blizu temu. Ob medenih dišavah pa je za glasbeno-pevski užitek poskrbela predsednica upokojenskega mešanega pevskega zbora Šoštanj, Ana Rotovnik, ki je bila pobudnica tokratnih zborovskih nastopov. Otroški pevski zbor, mladinski pevski zbor, lokoviški ženski zbor, gabrški cvet, ravenski moški zbor, pa mešanje pevski zbor društva upokojencev Šoštanj. Na občini Šoštanj so znova poskrbeli za zanimiv dogodek, ki je privabil veliko ljudi. Ponosen pa je bil tudi župan. Jutrišnji dan obeležujemo svetovni dan čebel in padla je ideja, da preko Ravenskega društva čebelarjev organiziramo takšno srečanje medarjev. In poglejte, danes je to živahno. Prinesli so razne vrste medu, tako da res se zahvaljujem vsem danes tistim, ki so tukaj. Kulturni program so lepo dopolnili člani folklorne skupine Oglarji s spletom plesov iz zahodne Štajerske. Kot vselej pa domača prireditev ni minila brez nastopa pihalnega orkestra Zarja. Uprava Republike Slovenije za zaščito in reševanje izpostava Slovenjgradec, Rdeči križ Slovenije, območno združenje Mežiške doline in občina Črna na Koroškem so v soboto v Črni na Koroškem organizirali 24. regijsko preverjanje usposobljenosti ekip prve pomoči, civilne zaščite in Rdečega križa v Koroški regiji. Regijsko preverjanje je bilo izvedeno v širšem delu centra Črne na Koroškem. Potekalo je na lokacijah 4 delovnih mest in na 10 predstavitvenih mestih. Na ta način odgovorni uresničujejo željo približati prvo pomoč javnosti. Imamo, se pravi, nujno medicinsko pomoč profesionalce pod Ministrstvo za zdravje, ampak za primere večjih nesreč, katastrofalnih nesreč, potres ali pa kaj takega, ko je zelo veliko poškodovanih, bi bilo teh, bom rekel, poklicnih ali pa, bom rekel, nujne medicinske pomoči ekip premalo. Zato hočemo v Sloveniji usposobiti tudi čim več ekip, ki so v bistvu ekipe Rdečega križa, ekipe civilne zaščite, ekipe prostovoljnih gasilcev, organizacij, podjetij, tudi zavodov, varstvenih zavodov in tako naprej. Tematika letošnjega regijskega preverjanja usposobljenosti je preverjanje delovanja in usposobljenosti ekip prve pomoči civilne zaščite in Rdečega križa v nudenju prve pomoči ob naravnih in drugih nesrečah. Vsaka ekipa je usposobljenost in znanje prikazala pri dajanju prve pomoči poškodovanim v različnih situacijah. Čim več je teh ljudi usposobljenih že v domačem okolju, imamo že več ljudi, ki lahko pristopijo k morebitnim poškodovancem tudi v manjših nesrečah. Tako da smo veseli, da že 24 let organiziramo tudi v Koroški regiji, da se udeležijo ekipe prve pomoči, ki se najprej usposabljajo na svojih usposabljanjih, trenirajo celo leto, bom rekel, se dobijo, so to že neki prijatelji, v bistvu neki tak krog kot družinski krog. In moram reči, da po moji oceni in pa tudi po oceni strokovnega centra Rdečega križa, ki je soorganizator, se pravi, to organizira Rdeči križ Slovenije in pa Uprava zaščito reševanja, smo soorganizatorji in vsi ocenjujemo, da so res dobro sposobljeni, da smo v varnih rokah, če se zgodi kaj nepredvidenega. Res sem vesela, da se Uprava za zaščito in reševanje odločila, da je tokratno regijsko preverjanje tukaj v Črni na Koroškem. Zelo dobrodošlo je tudi zato, da malo vidijo naši občani, kako te akcije potekajo in do zdaj vidim, da gre vsem zelo, zelo dobro. Sodelovalo je 9 ekip.
Prvo mesto je zasedla ekipa Adient d.o. Sloven Gradec, drugo mesto ekipa prostovoljnega gasilskega društva Mislinja in tretje mesto ekipa prostovoljnega gasilskega društva Radlje ob Dravi. Prvo uvrščena ekipa regijskega preverjanja usposobljenosti ima zdaj pravico sodelovanja na državnem preverjanju usposobljenosti ekip prve pomoči civilne zaščite in Rdečega križa, ki bo izvedeno predvidoma oktobra 2018 v Postojni. Zavod za kulturo, turizem in šport Vransko je v soboto pripravil drugi kulinarični pohod z guštom po poti dediščine. Približno 100 pohodnikov se je v soboto dopoldne zbralo pri Šventnerjevi hiši na Vranskem, kjer so po prijavi na pohod že lahko poizkusili nekaj kulinaričnih dobrot. Pohodniki vseh generacij so že na štartu uživali v sončnem jutru in seveda dobri družbi. Skupaj so se nato podali na približno 10 km dolg pohod, ki ima pomenljivo ime – z guštom po poti dediščine. Želeli smo povezati lokalne ponudnike, ki so združeni v turističnem društvu Gušt, in zato smo se z njimi povezali in ker so to ponudniki hrane in pijače, smo se odločili za kulinarični pohod. Nam pa pomagajo tudi planinsko društvo Vransko. Pohod bo tradicionalen, tako da so za pohodnike pripravili posebne lističe za evidenco udeležbe. Je pa trasa vsako leto nekoliko spremenjena. Letos je nova trasa, odločili smo se, da ne bo vedno ista. Na štartu je nekaj ponudnikov s hrano, potem pa prav tako na drugih točkah, ne? Se pravi od peciva, salam, sadja, sokov, kaj bolj krepkega. Letos imamo poleg štarta še 8 postojank. Kosilo nam bodo pripravili na poligonu, tako da so dovoljno gosto postojanke. Kako pa so pripravljeni sodelovati ponudniki in podariti svoje kulinarične dobrote? Ja, se jim moram zahvaliti res na tem mestu in ponudniki in sponzori. Vsi, ki smo jih prosili, so se odzvali, tako da res smo veseli in res iskrena jim hvala. Vse smo dobili brezplačno. Seveda je vse to mogoče tudi kupiti. Tako, nekaj ponudnikov lahko prodaja tudi v Šventnerjevi hiši oziroma se dobijo njihovi izdelki, drugače pa pri njih na kmetijah, ker to so večinoma turistične kmetije oziroma so to dopolnilne dejavnosti na kmetiji. So se pa pohodniki prvič ustavili v novem kampu na Vranskem, ki bo v teh dneh odprl vrata in zelo izboljšal turistično ponudbo občine Vransko. V poslovnem centru Lopan v Mislinji je od petka na ogled prva razstava likovni del igra svetlobe domačinke Anke Matvoz. Na otvoritvi smo bili tudi mi. Anka Matvoz je ženska posebnega kova. Odlikuje jo veliko srce in skrb za slehernika. Ob tem pa v njej že vrsto let li želja po likovnem ustvarjanju, ki je v takšni obliki luč sveta ugledala prvič. Zbrane je enostavno navdušila. Zdaj za tole zbirko, pa bolj ko ne, sem nekako začela slike, bom rekla, zbirati zadnja leta. Prej sem večji del delala za sebe, za prijatelje, na kar so mi nekako po ogledu teh slik nekateri dejali, da mogoče bi pa nekega dne lahko iz tega naredila tudi razstavo. Zdaj, jaz sem to zdaj zbrala en cikel teh mojih, bom rekla, slik, ki se poigravajo z barvami, z svetlobo in nekako zdaj tudi odločila bom danes to ljudem predstavila. Vsi tisti, ki Anke ne poznajo in vidijo njene slike, se poglobijo v samo izraznost, vedo, kakšna je Anka po srcu, od znotraj in kaj veje iz nje. Kajti vsaka slika zase izraža neke vrsto energije, ki nas napolnjuje, ki napolnjuje prostor, v katerem delamo, v katerem ustvarjamo, v katerem živimo. In ne samo to, daje nam neko popotnico za našo dušo in nas osrečuje. V razstavljenih delih je spregovoril Ivan Kolar Ivo. Sem prvič videl ta dela. Ni dolgo tega, sem bil res presenečen. Gre za čist intimno izpoved, gre za njen intimni odnos do narave, do vegetacije, ki jo po svoje predela. In kot še pravi Kolar, interpretira v čudovitih barvnih otenkih. Ja, je pestra barvna paleta in z veliko čudno za skladnost barvno in tudi za kompozicijo. Razstavo je otvoril župan občine Mislinja, sicer avtorič in dolgoletni prijatelj, ki vseh teh Ankinih atributov sploh ni poznal.
Te slike, motiv svetlobe, jaz jo vidim neko samo svetlobo, vidim jo tudi kot en generator zelo pozitivne energije. To pozitivno energijo pa rabimo prav mi vsi. To je res. Zato bi lahko rekla in pohvalila dejansko avtorico, da ni samo slikarka in posvečala svojo ljubezen in dušo likovnim delom, temveč tudi knjigam. Vemo, da je napisala dve knjigi, v katerih je pustila delček svojega otroštva, svoje osebnosti in seveda se kot vzgojiteljica nagibala tudi otrokom, kar izpričuje njena prva knjiga Igrišče. Anki slikanje pomeni sprostitev in kako se vse skupaj začne? Prazen papir, pred katerim stojim. Edino, kar bom rekla, naredim razumsko, je v tem smislu, da zberem neke barve, nijanse, ki jih bom na to sliko podala. Potem pa slikam. Zelena je moja barva, mogoče ravno zaradi narave, ki mi je zelo blizu in katere del sem se vedno počutila. Spoprijela sem se tudi z barvami, ki meni osebno niso toliko všeč, ampak vendarle vidim, da mi je potem nekako tudi to uspelo skozi nijanse popeljati v neko svetlobo. Jaz mislim, da nekaj, kar imamo v sebi, pa tega nikakor mislimo, da včasih ne znamo izraziti, ali pa mislimo, da ni prav, ali pa se včasih mogoče celo bojimo, da smo mogoče malo preveč drugačni od drugih. Tega se nikoli ne smemo bati. Dajmo to iz sebe, lažje nam bo, svet bo lepši, energija bo drugačna. Avtorica bo torej šel naprej, sledila svojim sanjam in poslušala svoje srce. Predlagam, da tako storite tudi vi. S tem prispevkom, gledalke in gledalci, zaključujemo tokratni VTV magazin. Hvala za pozornost in nasvidenje.